Dobro večer, dobri ljudje in pozdravljeni v oddaji Večer v kavarni Hajek. Tokrat bomo govorili o nečem, kar tovariši sovražijo. To je o zasebni lastnini. Zasebna lastnina je temelj vsake demokratične in svobodne družbe. Nocoj je z menoj svetovalec korporacij in publicist Andrej Drapar. Andrej, pozdravljen spet v kavarni Hajek. Hvala. Poglej, pomembno za zasebno lastnino je, da je v lasti posameznika in da za njo prosto razpolaga. To mu jamči tudi slovenska ustava. Ampak preden začneva, dejva razložiti, kaj je to lastninska pravica, kaj je to zasebna lastnina in zakaj je eden od temeljev svobodne družbe? Ja, Jože, to je pravzaprav tako vprašanje, da moram kar... Tako osnovno vprašanje, temeljno vprašanje, tako bazično vprašanje, da seveda je odlično, da je... Sprašujem te za tega, ker se mi zdi, zasebna lastnina ni več samo umevna. Bom jaz šel tukaj na eno, se bova še kaj o tem govorila, ampak najbolj bistveno je, ne, da z rušenjem razumevanja tega, kaj je lastnina, ne, pravzaprav rušimo možnost lastnine samega sebe. Namreč, tu se seveda potem začnejo kresati razno razne dileme. Ne? In z rušenjem lastnine kot koncepta, ne, nenadoma se začne dogajati, da pravzaprav tudi ti nisi več svoj lastnik, ampak da je nekdo drug, recimo kolektiv. Ne? In to je osebna svoboda, ne? Pravzaprav osebna svoboda vezana na osebno lastnino. Seveda je pa, kot vemo iz ekonomije, lastnina predvsem odgovornost. Ja. Eto. In imamo seveda, da je osebna svoboda, seveda je hkrati enako osebna odgovornost. In tu pridemo do dveh pojmov, ne, ki jih praviš tovariši, namenoma seveda rušijo. In tako da drugega ni tukaj za reč, ne, kot da je to pravzaprav temeljna destrukcija in svobode in odgovornosti prek vprašanja lastnine. Zdaj se pa pogleda, kaj je o zasebni lastnini povedal najnocojšnji gost nadaljavo, to je Mitja Iršič. Zakaj je zasebna lastninska pravica tako zelo pomembna? Jaz bi rekel, da je nek način celo sveta, tako kot je sveto življenje. Friedrich von Hayek je recimo rekel, da je zasebna lastnina osnovna svoboščina, iz katere izhaja vse druge človekove osebne svoboščine. Torej, zakaj je tako pomembna? Predvsem zaradi tega, ker nam omogoča vse to izobilje, v katerem danes živimo. Vse skozi ta 200-letni eksperiment prostotržnega kapitalizma smo se na koncu naučili, da lahko le z zasebno lastnino človek doseže tisto svojo optimalno raven delovanja. Zato, ker ljudje takšni pač smo, takšna pač narava človeškega bitja, pa najbrž tudi vseh drugih biti, da dosežemo svoj optimalni nivo ustvarjanja samo takrat, ko razpolagamo za svojimi sredstvi. Torej, ko razpolagamo za svojo zasebno lastnino, za svojimi resursi, kar pomeni, da lahko z njimi tudi trgujemo, potem smo veliko bolj motivirani, kot pa če delamo v kakšni ljudski tovarni traktorjev številka 36. Takrat smo pač samo številka. Zdaj, kot veste, v slovenskem parlamentarizmu, pa tudi v koaliciji, v vladni koaliciji, imamo skrajno levo stranko, katere je osnovni manifest, če boste šli pogledati na njihovo domačo stran, je postopna ukinitev zasebne lastninske pravice in seveda tudi vseh drugih stvari, ki temu spadajo, torej pravice do podjetništva, do zasebne podjetniške pobude. Torej, seveda govorimo o stranki Levica. In očitno je zdaj ta stranka v koaliciji in v Sloveniji, v katerem živimo, kjer jih bodo tudi na ustavnem sodišču pokrili, se odločila, da bodo svoj manifest začeli na nek način uresničevati. Kot veste, kaj se je izcimilo iz te nesrečne afere Marine Blue,
Predvsem dve stvari. Ne. Prva je ta, da želijo ukiniti družbe z omejenimi odgovornostmi, kar je ena posebna neumnost, ampak mogoče za kak drug dan debata, ampak v kontekstu tega videa pa je še bolj pomembno, da je njihov vodja poslanske skupine povedal, da bi radi tudi razlastninili določene podjetja. Torej, razlastninili bi radi podjetja, ki so huje kršila delovnopravno zakonodajo. Morda bodo zdaj nekateri Slovenci rekli, ja, vse je vredo, ne, da razlastninimo tiste, ki izkoriščajo delavce. Ampak poglejmo malce širše. Jaz sem se pred kratkim pogovarjal z eno kadrovnico srednje velikega podjetja v Sloveniji. In povedala mi je, da je slovenska delovnopravna zakonodaja tako zapletena, tako rigidna, ampak krati tudi kontradiktorna na nekaterih mestih, da na koncu vsi kršijo zakonodajo. Vsako podjetje v Sloveniji je kdaj pa daj kršilo zakonodajo. Torej, kdo bo zdaj odločal, kdo ima lahko podjetje, kdo ga ne sme imeti, kdo bo razlastninjen in kdo ne bo? Bo to Miha Kordiš, ki bi rad kapitaliste z bajoneti tera v morje, ali pa morda ministrica za kulturo, ki se udeležuje tega sestanka oziroma komemoracije v Čebinah ob ustanovitvi komunistične partije. Si res to želite? Si želite, da vam Miha, Luka in Asta dovolijo, da imate zasebni posel oziroma vas lahko kar tako arbitrarno razlastninijo? A zdaj razumete, zakaj je zasebna lastninska pravica tako zelo pomembna? Andrej, Mitja je omenil predlog novodobnih tovarišev, ki se pravzaprav ne razlikuje od svojih predhodnikov, se pravi komunističnega režima. Namreč, dejmo razlastniniti lastnika podjetja, ker krši pravice delavcev. In ustanoviti zadrugo. Oziroma, ja, zadruga je celo neka oblika, ki če pogledamo, kako funkcionira v kakšni Italiji, ne, pravzaprav čist lepo funkcionira v skladu z temeljnim postulatom zasebne lastnine. Ne. Zaprav zadruga v tem komunističnem smislu je pa seveda nekaj drugega. Ne. Tako da tle treba paziti, kaj govorimo. In tudi v zvezi z lastnino samo je treba ločati korporativno lastnino od zasebne lastnine. Ne? Namreč, zgodovinsko gledano bi lahko rekel, da je edina lastnina je korporativna prava, kapitalistična korporativna lastnina je lastnina z neomejeno odgovornostjo. Se pravi, ko gre za neomejeno povezanost osebne odgovornosti s korporativno lastnino. In bi lahko rekli, da pravzaprav SP, ne, pri nas je najvišja oblika pravzaprav kapitalizma. Namreč, seveda, ampak še enkrat nazaj, da ne bo zdaj kdo mislil, da korporativna lastnina je pa dotakljiva. Ne. Tudi korporativna lastnina je po sebi neotuljiva oziroma bi morala biti. To je spet nekaj, kar, o čemer se sploh ne bi smel pogovarjati. Ne. Potencialno spornost, ne, ki pa jo je treba priznati, je pa v teh povezavah zasebne lastnine in korporativne lastnine. Seveda ne tako, da eno ali drugo ukrademo, ampak seveda na nivoju vprašanja tizga, ki smo ga prej odprla, odgovornosti osebe. Ne? In seveda zato lahko osebe, ki je lastnik korporativne lastnine in seveda zato tudi mnogi teoretiki upravičeno kritizirajo to popolnoma odtujeno korporativno lastnino, kodar seveda zasebni lastnik nekega deleža v korporaciji ne, nenadoma ne čuti več nobene odgovornosti do te lastnine. Tako da določene kritike ne, tega razmerja so seveda upravičene. Ampak seveda odgovor na to nikoli ne sme biti razlastitev, ampak so neki drugi po eni strani moralni, po drugi strani pa seveda tudi pravni regulative, ki pravzaprav to razmerje urejajo. A ni to
mal nevarno razmišljanje. Je, zelo nevarno, zato sem ga tudi namenoma v kavarni Hajek izpostavil, ker jaz nisem, kako bi rekel, naiven, kako bi rekel, lastnina konc, dvignemo roke, vse je jasno. Ni vse jasno. Edino, kar je res jasno, je, da je lastnina neotujljiva. Ne? Od tem naprej se je pa treba pogovarjati, stvari niso kar tako samo po sebi razumljive. Niso algoritemsko, računalniško vnaprej definirane. Pogovarjati se moramo. Družba mora doseči seveda neko določeno obliko tega, kako bo to temeljno pravico zavarovala. Poglej, v slovenski vladi imamo politično stranko, pa ne bomo imenu, ki odkrito nasprotuje zasebni lastnini. Oni sicer pravijo, ne, da osebna lastnina je v redu, zasebna lastnina pa ni v redu. Pa to je isto. To je isto. To je tipičen, zdaj bom tako rekel, pač totalitarističen novorek. Ne? Kolektivističen. Kolektivističen, ja, novorek, ki pravzaprav poskuša zamejiti oziroma zamegliti tisto, kar je bistveno. Osebno je seveda zasebno. Ne? Tako kot je seveda tudi svoboda ena sama. Ne? Ni možno reči, recimo, svoboda, ja, absolutno, razen tega. Konc zgodbe in podobno je seveda tudi z lastnino. In seveda pa obstajajo primeri, ves čas družba temelji pravzaprav ne na konfliktu, ampak na sožitju različnih svobod in seveda tudi na sožitju različnih vsebin, lastniki v ozadju imajo različne interese. Logično je, da prihaja do konflikta. Do konfliktu, seveda. Tako da to je treba, to je temelj pravzaprav družbe. Te konflikti ustvarjajo tudi konkurenco. Ustvarjajo konkurenco in tako naprej. Ne? In seveda, ne, to, kar sem prej rekel, ne, po eni strani to sožitje, ne, ali ki bi moralo biti in tudi je na nek način, seveda je sožitje različnega, ne, uravnavajo moralni in pravni zakoni. Ne samo moralni in ne samo pravni. Zdaj pa čas za oglase. Se vidimo po oglasih. Pozdravljeni nazaj v oddaji Večer v kavarni Hajek, kjer se z gostom Andrejem Drpalom pogovarjava o zasebni lastnini. Andrej, poglej, ti si nekoč delal na Radio Študent in zagotovo poznaš punk rock skupino Sex Pistols in njenega frontmana Johnnyja Rotna. Poglej, ta primer sem enkrat že povedal, ampak je tako specifičen oziroma tako dober, a ne, da ga bo še enkrat ponovila. Poglej, Johnny Rotten je na koncertih iz odra vpil vse je naše, vse lahko dobimo. Na stara leta se je preselil v Kalifornijo na veliko posest. In mislim, da je bilo 3 leta nazaj, je poklical policijo, da so na njegovo posest prišli šotoriti brez domci. In seveda, mediji so o tem poročali in nek novinar Guardiana je zapisal, da je Rotten izdal punkovski etos in postal pohlepen. Da je postal kapitalist? Ja. Malo da ne. Ja. Tako, ne, zdaj, klasično je tukaj reč, ne, na mnogih podobnih primerih, ne, da levičari, ne, nekaj govorijo, nekaj drugega pa delajo. Ne, in tega seveda si ne upajo priznati zaradi ne razlogov. Ne. Ampak pomembno je to, kar delamo. Ne. Besede so poceni, ne, dejanja so nekoliko drugačna. Ne. In realno, če pogledamo, ne, je celotna družba človeška, 7-8 milijard, koliko nas je zdaj, je zdravo kapitalistična v dejanjih. Zato, ker preprosto to, kar je Johnny Rotten naredil, je neka predpostavka, ki jo naredi vsak le, da si nekateri, polovica populacije, če tako rečem, tega ne upa priznati. Človek bi rekel, da je kapitalizem nekakšno naravno stanje. Absolutno. Ne? Če razumeš kapitalizem tako kot
ko je bil izvorno postavljen in tako kot funkcionira in tako kot ga je na zadnje tudi Hayek in von Mises in še kdo ne, lepo razložil, je to preprosto, ko to razumeš, veš, da ne more biti drugače. In vsi živimo tako. Glej, Rotten je bil pač upornik, ne, v mladih letih je najbolj to počel, ko je starejši jaz poznal, da vendarle je fajn biti malo kapitalističen. No, sicer je vsaka nova generacija nekako uporniška, ampak te nove generacije se mi zdi, da je malo drugač, da se vse relativizira in zasebna lastnina in svoboda govora. Ja, to malo temelji na tem, kar je tudi nekar precej znano, ne, da se mu po angleško reče, virtue signaling. Ne. To se pravi, vsi na nek način, vsi večina, ne bom rekel, oni res grobi populisti, ne, se pravi populisti ne, z negativnim predznakom, ne, seveda zelo dobro razumejo, da je fajn, če govoriš, kako smo zeleni, kako je fajn, da imamo vsi vse, to, kar je Johnny Rotten tudi govoril na začetku, ne, kako se vsi borimo proti revščini in temu se reče virtue signaling, ne, in potem seveda tudi že kakšni levičari rečejo, jo, ja, ne, taj pa to govori, pa uno dela, pa sami sebe najdejo in tako naprej, in tako naprej. Se pravi, ta virtue signal in politična korektnost, ne, se seveda se pa zdaj pojavlja na nek način zaradi te masovnosti pojavlja kot mainstream. Ne. Se pravi, Johnny Rotten ni več upornik, ne, to, kar je govoril, ampak to je mainstream. Ne. Ja, ja. In seveda to posledico tega, ne, ne moram drugače, da jaz tudi ne omenam ne, nekoga, ne, in to je seveda Ayn Rand in Atlas Shrugged, ja. Ne, v tej knjigi so posledice tega virtue signalinga, tega politične korektnosti popisane v fenomenalnem sosledju do tragikomičnega konca. Zdaj se pa pogleda kratko animacijo na temo zasebne lastnine na primeru tragedije skupnega. To je Anže. Je pastir. Ima čredo krav. Krave pase na velikem travniku, ki ni v nikogaršnji lasti. To je skupna lastnina. Anže je zadovoljen. Njegove krave imajo vedno dovolj sveže trave. To pa sta Mojca in Janez. Opazujeta Anžeta. Mojca reče. Anžetu gre dobro. Mleko gre odlično v prodajo. Povečal je čredo krav. Janez odvrne. Jaz bom tudi pastir. Anže je nejevoljen. Toda ne reče nobene, ker je travnik skupna dobrina in novim pastirjem ne more prepovedati paše. Do travnika imajo vsi odprt dostop. Sprva je število krav, ki so se zdaj pasle na travniku, ustrezalo velikosti. Krave dobijo dovolj trave in so zdrave živali, travnik ni toliko obremenjen in trava se lahko obnavlja po naravni poti. Število krav, ki so se pasle na travniku, se je zelo povečalo. Ker je travnik v skupni lasti, nikogar od pastirjev ne skrbi, kaj se bo zgodilo s travnikom, niti pogovarjajo se ne med seboj, da bi našli rešitev. Krave kmalo popasejo vso travo. Ker se trava ne more dovolj hitro obnavljati, pride do erozije zemlje in kmalo na tem travniku ne raste ničesar več. Ker krave ne dobijo trave, niso več zdrave živali. Ker imajo pastiri zdaj nezdrave živali, imajo manj mleka in jih ne morejo prodati. Ker so z nerazumnim povečevanjem črede na nikogaršnem travniku uničili pašnik za krave, so vsi na izgubi, hkrati pa ni za nastalo škodo nihče odgovoren. Ker ni več travnika s travo, kjer bi se pasle krave, morajo pastiri svoje črede prodati. Zgodila se je tragedija skupnega premoženja, ki je vodila v popolno uničenje skupnega vira – travnika.
Anže, Mojca in Janez bi vsak svoj del travnika ogradili in ga zavarovali ter poskrbeli, da ne bi imeli prevelike črede, kjer bi krave pojedle toliko trave, da se ta ne bi mogla več obnavljati. Ko je travnik razdeljen med zasebnike, lastniki s svojim premoženjem postanejo preudarni, da bi ohranili vrednost zemlje in zdravje črede. Do svoje lastnine so zasebniki odgovorni in z njo ravnajo skrbno. Čim je lastnina skupna, vsak skrbi le za to, da bi od nje imel čim več koristi. To je Marta. Marta ima 3 sinove. Ko sinovi gledajo televizijo, jim prinese skledo kokic. Ker je skleda samo ena, se med seboj prepirajo, kdo jo bo držal, koliko je že kdo pojedel, dokler kokic dokončno ne raztresejo po tleh in so vsi prikrajšani. Mati Marta nato prinese vsakemu svojo skledo. Sinovi zdaj natanko vedo, koliko kokic je njihovih in koliko jih lahko pojedo. Ker je lastnina zdaj urejena, ne prihaja do prepirov. Kaj je nauk zgodbe? Nauk zgodbe je, da je zasebna lastnina učinkovitejša kot pa skupna lastnina. Andrej, animacija je sicer poenostavljena, ampak nazorno kaže, da pomeni zasebna lastnina tudi večjo odgovornost tako do lastnine in njeno učinkovito uporabo. Ja. Tragedija skupnega je dober primer. Tragedija skupnega je izjemno dober primer, se navezuje na to, kar so že govorila, ne? In se navezuje tudi na to, kar sem prej pravzaprav govoril. Namreč vsak slej ko prej spozna to tragedijo na svoji koži, ker vsak slej ko prej pade v to past. Ne? Seveda, tega ne bo tako razumel. Ne? Bo rekel, ja, on je kriv, ja, ta je kriv, ja, tretji je kriv. Jaz sem bil zelo odgovoren, ampak sorry, ne. Ne? Preprosto predpostavka, ne? Te tragedije skupnosti, ne? Ki ni prava skupnost, ne? Je v tem, da se ne prepozna pravzaprav te temeljne postulate lastnine in osebne svobode. Ne? Zato je seveda tudi ta primer zelo lep. Ne? Pravzaprav otrok se je naučil na primeru, ne? In seveda mora potem tudi reflektirati to, kar poskušamo v tej oddaji. Ne? Poglej, Slovenija glede zasebne lastnine ni nobena posebnost. Nekakšen boj proti zasebni lastnini poteka tudi, bom rekel, v zahodni Evropi, ki je Slovenija nekoč imela za zgled svobode in demokracije. Svetovni gospodarski forum, ne, je, kjer so vplivni in bogati ljudje, pravi, da je treba odpraviti recimo zasebno lastnino, da ni treba imeti vsak posameznik svoj avto, da posameznik ne potrebuje lastnega stanovanja in potem bomo vsi srečni, pa še planet bomo rešili. Ja, zadeva je zelo preprosta, ne. Vsak, ki to trdi, ne, ima iz tega osebno korist. Ne. Obstaja še druga varianta, tist, ki nima osebne koristi, je pa koristen idiot. Zdaj smo pogledali kratko anketo, kaj ljudje pravijo o zasebni lastnini. Zasebna lastnina je osnova vsake svobodne družbe. Zasebna lastnina omogoča posamezniku svobodo in avtonomijo pri odločenju o svojem premoženju. Lastnik pač ima pravico do nadzora nad svojo lastnino in pravico, da se odloči, kako jo bo uporabo razvijal. Ekonomsko gledano zasebna lastnina spodbuja inovacije, podjetništvo, investicije, s tem pa seveda uporabljajo svoje premoženje in ga razvijajo, da bi dosegli gospodarsko rast in blaginjo. Konkurenca je dobrodošla v tem smislu, da se lastniki morajo prilagoditi trgu in zadovoljiti potrebe potrošnika. Lastniki imajo tudi odgovornost do svoje lastnine in širše skupnosti. Vlaganje v razvoj lastnine pripomore k dobremu in dolgoročni stabilnosti družbe. Zasebna lastnina omogoča posameznikom in podjetjem, da imajo nadzor nad svojimi sredstvi, vključno z zemljišči, domovi, poslovnimi prostori, denarjem in drugimi materialnimi dobrinami,
kar predstavlja segment osebne svobode. Nadzor nad lastnino omogoča samostojno odločenje, kako jo uporabljati in razpolagati s svojimi sredstvi, kar posredno spodbuja gospodarsko rast in inovacije. Odnos do lastnine je bistveno odgovornejši, če je ta v zasebnih rokah, kot če z njo razpolaga skupnost, torej država, občina ali kdo drug, ki lastnine ni ustvaril ali osebno pridobil, z delom, nakupom, dedovanjem in podobno. Zasebna lastnina je eden glavnih branikov človekove svobode, kamor država nima posega, tako kot svoboda, mir in demokracija. Služi kot stabilen temelj, na katerem se gradi osebna in ekonomska varnost, kjer se živi brez strahu in pomankanja. Zasebna lastnina podpira tržno gospodarstvo, ki omogoča pošteno oblikovanje cen. Priznavanje osebne lastnine, zavarovane zakoni, je tisto, po čemer se zahodna kultura razlikuje od ostalih. Bistvo zasebne lastnine je pravica imeti stvar v oblasti, jo uporabljati in uživati na najobsežnejši dovoljen način ter z njo razpolagati. Lastninsko pravico fizičnih in pravnih oseb na stvari določa Ustava Republike Slovenije. V socializmu 1945 do 1990 nismo poznali zasebne lastnine, ker so tako ukazali tovariši od Marksa do Kardelija in vsi ostali komunisti vmes. Dovoljena nam je bila osebna lastnina, torej hlače, srajca in še kakšna malenkost, kavbojke niso bile zaželjene, ker bila to zahodna pokvarjena propaganda, skratka, taka buržoazna navlaka. Vse ostala lastnina je bila v rokah države, reklo se ji je družbena lastnina, na čelo katere so bili komunisti in tovariš Tito. Žal gre aktualna oblast nazaj, po poti njihovih staršev in dedkov. Nekaj primerov. Sestava ustavnega sodišča, kako so nekateri pri nas nedotakljivi, kako so izvedli depolitizacijo RTV in tako dalje, bi zaključil tovariš Štrajn. Ker se bliževa koncu, daje ponoviva nauk najne današnje zgodbe. Ja, nauk je pravzaprav zelo preprost. Mislim, ta tema bi morala biti zelo preprosta. In to je pomisliti vedno o lastnini, da govorimo tudi o lastnini samega sebe. S tem o svoji svobodi se prav lastnina in neotujljivost lastnine in absolutna neotujljivost in absolutna osebna svoboda navezani na odgovornost sta temelj zdrave družbe. Andrej, najin čas je počasi stekel. Hvala, da si prišel v K. Varon Hajek. Hvala. Hvala tudi vam, dragi gledalci in drage gledalke, da ste bili nocoj v K. Varni Hajek. In ne pozabite, če bi se socialisti spoznali na ekonomijo, ne bi bili socialisti. Prijeten večer želim in ostanite še naprej z nami.